Živijo, ful tukaj, gledajte, slon izi. Jaz tukaj znam slon na najbolj izi način. Drugi črkolin. Črka B. Bine bane boksa balon. Balon boli. Bine, božaj balon. Bine reče bom. Črka B. Tu še stvari se začnejo na črko B, ne, imajo začetnico črka B. Na primer, bomboni. Balon, ne napihnjen balon, in napihnjen balon. Bela kreda. Baterije. Boks. Na B se začne tudi baletnik. Pustimo zdaj stvari. Pojdimo na to, kako napišemo črko B. Meni spominja v bistvu na gromozansko gosenco, ke pleza po drevesu. A veste, ke gre gosence tako, a ne? Ke se premikajo, da se dvignejo. No, tako je v bistvu tudi nekako črka B. Najprej naredimo drevo. Takole, samo črto. Od gor do dol. Lepa, ravna črta. Pol, zdaj bomo narisali še gosenico, a ne? Evo, en del gosenice. In še drug del gosenice. A vidite, predstavljajte si, da je to drevo, to pa gosenica, ke pleza po drevesu. Naredite tako, da je tata spodaj malo večji, ke ta zgoraj. Je lepše videti. Torej, najprej nastane drevo. Pol naredi gosenica ta prvi gib. In gosenica naredi še ta tretji in zadnji gib. In imamo črko B. Upam, da vam je bil ta filmček všeč in da se vidimo še kdaj drugič. Lepo se imejte in čao.